Živijo tukaj Matjaž. In Alan. Danes se vozva v Tesli Y in to v enem takem kar mal boljšem modelu. Prvino Tesla Y Performance, to je končno ime tega avta. Tako, koliko? 500 in nekaj konjev. Ni da ni, razen vozniku, da bo stalo. Se stalo. Pa ne, se stalo tudi, v tem avtu je. Tudi to se navadaš, ne? Ja. Tudi to ni noben problem. Ampak je v bistvu res hecno, no? Ker ko gledaš te Tesle, trojke in Y-one na fotografijah, se ti res zdi, da je vse skupaj tako nekako prazno pa tako, ampak ko se posedeš noter, pa sploh ni slabo. Je tako dost tako lično narejeno vse skupaj, dost čedno. Da ta zaslon je pa res velik, pa odziven, pa tudi uporaben, se mi zdi, no, to bo Alan je, tudi čeprav, lahko bolj povedal. Ja, čeprav tako je, veš, ko si malo starejši, pa te malo vid zafrkava, ne, znajo biti tudi te črke malenkost premehne, okay, praktično, ja, ne. Ja. Tako da ne vem, to verjetno, da ima kakšno nastavitev, okay, kjer se nastavaš, velikost črk, pa vse. Tako da, ja, načelom pa ti s hitrost pa itak vidiš, ja, to ne problem. Ampak vidiš pa tudi take, tako, ko ima recimo tudi Hyundai, ti takole kaže, ko zavijaš, ja, ti kaže kamere, kamere lahko tudi tako vklopiš, lahko igrce igraš na tem zaslonu, navigacija je res dobra. Vse, celo pot ti preračuna, kje poven, pač do kjere polnilnice greš, do tja boš prišel 100% in potem tam napolneš, pa naprej do naslednje in tako. To moja res v nulo zrihtano. Ne? Tudi, tako, ko si rečeš, aha, gumbi pa vse to, ne? Končno sem povedal, kje je gumb za vklop brisalcev. Ne? Aha. Isti gumb držiš, ti potem še vodo na šprica, ne? Luči tudi, so itak automatske, ampak če hočeš dolge, sam naprej nazaj, itak dela vse automatsko. Slo gumb za vrata odpretje tukaj, ne? Ja, gumb za vrata odpretje. Lej, ful je, dost takih stvari je, ki so res potem na koncu dneva, ki rečeš, ok, zakaj bi se sploh tem ukvarjal, če jih lahko avto sam pravzaprav dela, ne? Avto je res tako zelo no-brainer, ne? Sploh za avtocesto pa tako naprej. Ne. Tam je to prehitevanje avtomatsko dela v nulo, ne, držanje med linijama. Ne, sploh ne rabiš razmišljati, prav tisto ono, sam še držiš in gledaš okrog sebe, ne, levo, desno, ha, ok, grem prehitevati v redu, daš smero kas, ne, ja, in avto počaka toliko časa, tistih 5 sekund, ne, in potem šele gre počasi ven in tako naprej. Tudi vračanje nazaj, vse, nič ne rabiš razmišljati. Jasno, da potem pride do toliko nesreč, ne, ker ljudje začnejo potem... Premalo razmišljati. Ja, premalo razmišljati, ne, pa po zaslonih brskati, pa ja, tako naprej. Ja. Ker lahko ga pa kdaj kaj zmede, seveda. Ja, sem pa opazil, je imel predvsem na avtocesti ne toliko, temu rečem, fantomsko zaviranje, ne. Na navadni cesti se pa kar dogaja. A res? Ja. Vem, kakšen rahel ovink pride avto nasproti, in on misli, da je avto na tvojem voznem pasu, da ne besno zavirati. Pa ovinke zna zelo včasih na normalni cesti tudi zelo veliko rezervo jemlje. Recimo, ne vem, spusti hitrost na 30, ne, tam, ki bi lahko komod peljal 50, ne, in tako naprej. Pa ni omejitve 30, ne, da ne bomo, da ne bo pomote. Ta del za navadne ceste pa če ni toliko dobro, ampak za avtocesto, če imaš veliko vožnj po avtocesti, je tisto dodatno avtopilot pa absolutno vredno nakupa. Ne. Teh 530 konjev, ne, pa štirikolesni pogon, ja, ne, tist, moraš biti že malo pazljiv, ne, koliko blizu si unega avta spredi, ko ga želiš prehitevati. Ne. Zato, ker cukne takoj, ne, in skoči takoj. In kar naenkrat si mimo unega avta sprede, ne, tisto, ko si prej rabil, ne vem, 4-5 sekund je v tem avtu 2-3, ne. Verjetno tudi treba malo sploh take razmere, ki so zdaj, ko je malo mokro, pa to... Ne boš verjel niti enega, nisem nič čutil, da bi kar koli spodrsaval, pa ni bilo nič takega. Je malo bolj tršo podvozje, ampak nisem nič tazega opazil, no, da bi rekel... No, se tudi tukaj gre čez tele lukne, pa to gre dost lepo. Gre lepo. Velika kolesa so v končni fazi tudi, niso več pokmehna in to se tudi pozna na koncu tega. Vredno je pa predvsem to, ker vsi te kilovati ne vplivajo na to, da bi bila poraba grozen večja, da je dobro. Če pretiravaš, ok, se sigurno pozna, ampak ne. V osnovi pa težko, da ima bistveno večjo porabo kot, ne vem, tist osnoven model, ki ima manj konov. Nima, veš kaj, poraba se ti predvsem pozna zaradi teže, ne, na koncu, recimo, ko se peljava v hrib, ne.
je treba pač 2 toni v hrib gor vleči. Ja. In tukaj se ti poraba konkretno pozna. Ne? Medtem ko pa prvninska vožnja je pa malenkost večja, ne? Ni nič takega. Tako da, zdaj po zimi je imel večjo porabo kot pa moj Leaf, ampak moj Leaf je... Dobro, ima tudi manjšo baterijo, lažje avto. Manjšo baterijo, pa lažje avto, pa vse. Tako da, ne, nimam, načeloma na tem avtom res nimam nobenih takih velikih pripomb, meni je v bistvu prevelik. Ne? Ja, za, avto je kar velik, ja, to je koliko 4,70 m, če nekaj čez. Ja, poprečen Slovenc bo sitar zelo zadovoljen z njim, zato ko imaš zadej, sem prav osupil, ko sem prebral 864 litrov prtlažnika. Pa še spredaj. Pa še spredaj imaš 120 litrov prtlažnika. Ne? Skratka, avto z 5-člansko družino ne bi smel rabiti še gor druge imeti. Ne. Sosedajo in se pelejo, tako rekoč. Ne? Pa še eno stvar, ki je tudi tako bi rekel, jaz spet narabim, ne? Ta je 75 kW baterija. Ja, fajno je imeti, ampak glede na to, da bi delal dvakrat letno daljše vožnje kot 400 km, ne, je spet vprašanje, smiselno je vodeš sabo ali ne, ne. Tista druga, ta manjša je pa koliko krok? Tista druga je 57. Kar je za Teslo, ne, v primerjavi s kakšnim ID3 pa ID4, veliko boljše, zato ker ima manjšo porabo. Še ena stvar, ki je strašansko fajn, ne, pri temu avto in to je povezljivost s telefonom. Ker rečeš, aha, hočem, ne vem, odkleniti avto, ne, čez sekundo je avto odklenem. Ne. Rečeš, zaženi gretje, ne, čez pol sekunde gretje dela. Ne. Ni, tukaj se res vidi to, da Tesla razmišlja bistveno, bistveno drugače. No, že to recimo si vidi, da malo razmišljajo, ker je tukaj spodaj pod zaslonom lepo tak malo nagnen prostor za 2 telefona poln, brezžično. Ja. Ker pač 2 človeka sedita tukaj spredaj v avtu in ima ta vsak svoj telefon. Večina proizvajalcev ima tukaj en predalček, pa še tisti je ponavad, ali je premajhan, ali je čudno postavljen, ali nekaj. So razmišljali o temu, da pač mora biti avto uporaben. Ne? In tudi narejen je notri, tako bi si upal trditi, da ono, ta prvo trojko, ki smo imeli, ne? Pa ta, da je razlika, da kar rečeš, kaj pogledaš oba avta, ja, ta je boljše narejeno. Koliko bi pa rekel, primerjava s trojko, je tole verjetno vse bistveno bolj uporaben avto? To je bistveno, bistveno bolj uporaben avto. Že zaradi tega, ker imaš zadaj prtlažnik, ki se cel odpre. Ne? Se pravi, da lahko notri daš karkoli, res karkoli. Ne? Od pralnega stroja do vsega. Ja, potem sploh pa moja generacija, ko smo malo starejši že, ne? Pa želiš malo bolj udobno avto stopiti, je spet. Ja, pač višji sediš, višja streha. Višja streha in tako naprej, ja. Pač jasno drug avto, ne, v primerjavi s trojko, kar je tudi pravilno, ne, zaradi tega, da se res lahko odločaš, kaj želiš. Tudi poln se zelo hitro, če polni se zelo hitro, na supercharger ali pa pač na neko drugo. Zadnje sem šel za foro probat, sem šel na eno hitro petrolo, polnilnico, mislim, da je 350 kW. Nisem niti gledal, koliko se je polnil, ampak v tem času, da sem šel po pico, pa nazaj do avto prišel, ker je bilo manj kot 10 minut, pa je bilo že dodatnih 25%. Tako da, izjemno hitro gre. Jaz tukaj ne vidim kakršne koli, tako da bi rekel, slabosti v primerjavi s klasičnim avtom. Sploh, če še dodaš vse te asistenčne sisteme, ki res dobro dela. Samo izdelavo so zdaj izboljšali, tako da to je primerljiv avto, ne? Ko rečeš, aha, hočem velik družinski avto, ne, definitivno ga imaš v radarju. Še posebej zaradi tega, ker pri tem avtu si lahko siguren, da ga boš naročil, ne, imaš 99% šans, da ga boš tudi dobil v doglednem času. Cenovno smo pa tudi kar tam nekje, ne odstopa toliko zelo. Ta odstopa. No, tak je performance, ja. Ta performance je, če mu rečeš še barvo, pa kar pa malo zraven si na 77 000 €. Tako da performance kar fino odstopa. Če bi pa rekel, da ni performance, da je pač ta velika baterija brez performance, smo pa je pa manj, je pa 10 000 manj, tako je. Ampak po drugi strani je pa, veš, 3,8 sekunde do 100. Ne. Ja. To pa je. Koliko avto imaš za 77 000 €, ko jih kupaš, da ima zelo to, malo, ne? Zelo malo. Pa sploh, da so taki družinski, pa to, da ni pa, nek nizek super športen avto. Točno to, ne. Ja. Dobar, se, ok, malo si to bi rekel, ja, pa to nagledaš pri teh avto, ne, ampak po drugi strani pa če rečeš, v redu, zadnjič ste imela na testu unga BMW. BMW, ja.
Ampak tiste krat dva, ceno. Ja, ne, to, ne. Tudi mislim, da je, bi rekel, tako prostorsko, pa tako je slabše skoriščen avto kot tole. Ima pa znamko. To pa. Tako da jaz bom tako rekel, če Tesla zdaj naredi trojko, recimo, pa mogoče malenkost manjšo kot trojko, v tem stilu, ne, se pravi, z velikim prtlažnikom, pa malo višjo, pa tako naprej, pa da da neko spodobno ceno, bo to spet avto, ko se bo prodajal, ko blesal. Ne. Je, je. No, kljuko sem že omenil, ima tudi kljuko možnost. In to vlečno kljuko, ne, samo bo prasno, ne, da gor daš kolesa. Jasno bo, neko bo prišlo tudi prav, da bo kolesa gor dal, pa tako naprej. Škaj je fajn, ne. To je pa res super, ne, če imaš recimo otroka, ne, bo lahko mojiš maksimalna hitrost. Aha. Tako da bo rečeš, aha, ti se boš povodil samo 110 na uro maksimalno. Kaj drugač ima tak, mislim, da končni hitrost 250 ali nekaj takega. Tako da, nima omejitve tiste. Nima omejitve, ja. 180-160. Ja. Tako da tudi za nemške avtoceste, ne, če se hožeš preganjati z njihovimi BMW in tako naprej, je tudi dobar, ne. Ja, ja. Ampak takrat je treba pač računati tudi na porabo. No vem, ampak tam je tudi dosti polnilenc in Teslih in Superchargerov in Ionityjev in ostalega. Vsega, ja. Se lahko tudi na vsakih 100 km ustaviš. Pa. Tudi res, čeprav nima smisla. Nima smisla, ampak ja, lahko bi se. Ja, ja. Tako da ja, lej, avto krasen, dela svoje. Ampak kakor sem rekel, ja bi se želel takega manjšega. Malo manjše, ja, ne. In to je to. Recimo, ja, tam. Moja mene, no. Do 4 metre pa pol dolžine. Recimo, ja. Pa tu mala baterija je zama, če je dovolj. Za Slovenijo je vse dosegljivo. Ne? Mislim, da ja, tudi, če imaš tam nekje dobrih 300 km dosega, je to čisto. Je to to, ja. Tako da to je to. Ja. O tej Tesli Y. Hvala za vse všečke. Komentirajte še vi kaj spodaj. Naročite se na naš kanal, če se še niste. Pa se gledamo. Čau.